Dobar večer, bova kar začela, ker da preglasimo dež, pa bom začela z branjem. Gledal je fotografijo in pomislil, da bi veliko raje videl, da bi se mu na mesto znanca iz študentskih dni po dolgih letih zdaj naenkrat oglasila Petra. Pred leti ste izgubila stik in če se mu to takrat ni zdelo nič posebnega, tako pač pride v življenju, ga je zdaj zaskelelo. Bila je njegova prva ljubezen in bila sta najboljša prijatelja, karkoli je že to takrat pomenilo. Šele ko je začela hoditi z nekim tipom iz višjega letnika, mu je postalo jasno, da je vanjo zaljubljen. Obžaloval je, da je imel njene namige, ko se je v svoji sobi preoblačila pred njim ali ga prosila, da ji zapne modrček, ga spraševala, ali naj zven obleče črn ali bel bodi s čipkami in podobno, za znak prijateljskega zaupanja. Prepozno je ugotovil, da ni preizkušala samo njegove vzdržnosti, ampak tudi njegovo naklonjenost. Igrala se je, kot se radi igrajo mladi, ki odkrivajo, kakšne slasti jim lahko ponuja telo, sam pa je bil preveč zadržan in resen. Zakaj sem prebrala na začetku prav ta odlomek iz romana 18. dela po vrsti, če imam prav, ne, Jani? Jani Virk, pesnik, pisatelj, mojster kratke proze, urednik, prevajalec, doktor germanistike, nagrajen večkrat med drugim Župančičevo nagrado, nagrado Prešernovega sklada. Skratka, Jani, kar nekaj imaš že za sabo, pred nami danes pa najnovejši roman, zagotovo ne zadnji, Vrnitev domov, dobro večer. Dobro večer. No, zakaj sem prebrala ta roman? Ta odlomek iz romana. Zato, ker, tako kot Dušan Šarotar zapiše v spremni besedi, najprej je bila fotografija. In tukaj se pravzaprav ta zgodba začne. Ne? Ko Blaž Rovenski, en tak zelo zanimiv lik, oprosti Jani, ampak ves čas me je malo na te spominjal, ne? Nisem mogla drugače, da me ne bi. Prevajalec, sicer živi v Berlinu in komu umre teta, je to povabilo življenja, ne, življenjsko povabilo, da se začne vračati v Ljubljano. Skratka, in na tej fotografiji zagleda Petro. In Petra je bila ta neizpolnjena ljubezen, neizživeta, no, bomo rekli. In tukaj se pravzaprav klopčič le začne zavijati. Kakšne misli se ti zdaj le pletajo? Ne vem, vprašanje, kaj me boš vprašala v bistvu. Ne? Če me kje v fotografiji, vem, kaj bom odgovoril. No, kaj je s to fotografijo na začetku romana, ki je zelo bistvena, ne? In kako pride sploh Blaž do te fotografije, ki je stara 30 plus in na njej so, je skupina študentov in zbrucovanja in on je med njimi. Odkot ta moment doživeti, ne doživeti, fikcija, radi gledamo stare fotografije, ne, pa si rečemo, ja, kaj smo bili mladi, pa ko je bilo fajn. Čeprav ni bilo takrat tako fajn, ne? Ali pa? Niti ne, v bistvu. Ali pa ja, no, kot ti praviš, v bistvu. Ja, s fotografijami je tako, ne, jaz sem še iz tega časa analognega, v bistvu, zelo redko gledam stare fotografije. Seveda to v romanu nima direktne povezave s tem, kar bom zdaj povedal. Sem tu pa tam, seveda, ko pogledam kakšno staro fotografijo s starimi prijatelji, recimo, jaz sem bil tudi smučar, a veš, in vidim gor na kakšnem ledeniku, ni več ledenikov, celo ni več kakšnega od teh prijateljev in tako naprej. Enostavno se potopiš v nek čas, priješ v globino nekega časa v bistvu, ne, in če imaš neki domišljije ali pa če, kako bom rekel, če, no, ironično bi rekel, če ne znaš drugega delati, se ti pač v brezdelju razvijajo zgodbe v bistvu, ne. Če pa znaš malo pisati, pa lahko napišeš kakšno od teh zgodb, ne. In meni, tukaj je pravzaprav neka povezava, ni čist direktna, sam pravzaprav ja, zdaj, ker si me izvala, ne, dejansko imam doma eno fotografijo, na kateri sem s prijateljico in dejansko je bila to moja skor prva mladostna ljubezen, tako bolj platonična kot kaj drugega v bistvu. Izživeta. In izživeta v sanjah, izživeta mogoče delno v tem romanu v bistvu, ne. In tako malo nasrečen slučaj, ta prijateljica pa je bila mlajša od mene, jaz pa nisem več posebej mlad v bistvu, ne. Recimo, da je bila zdaj stara okrog 60, že 10 let nazaj umrla, ne vem, zaradi neke
slabe in hude bolezni, v bistvu sem, ni v tem poanta. Poanta je, da pač tu pa tam se nam zgodi, nam iz analogne dobe, ko gledamo kakšne fotografije, da dejansko priješ v tist čas v bistvu, ne? Da se spominjaš tistih časov, da se spominjaš tistih zgodb in če želiš uživiti tist čas, v bistvu najdeš neko zgodbo, ki postrga nekaj iz tvojega spomina, hkrati je pa fiktivna zgodba, ki ima čisto eno svoje življenje v bistvu. Ne? V tem primeru je to seveda čisto fiktivna zgodba. Jaz sem bil parkrat v Berlinu, nikoli nisem živel v Berlinu, pač nisem bil poročen z Nemko, tudi kakšnih, no ne bi o tem govoril, zelo bližnjih stikov, preveč nisem imel z Nemkami in tako naprej v bistvu. Ne? Je roman, je fiktivna zgodba, zanimalo me je to, ta motiv na nek način tujstva, motiv jezika, motiv besede in motiv doma, kaj je doma, je dom jezik, kaj je dom fizični doma, je dom domovina, kjer si rojen, v bistvu je dom pač tam, kjer si, je dom ljubezen, je dom neki, kar je izginil, mogoče ledeniki v hribih, ki si jih včasih imel recimo v srcu in so bili sestavni del tvojega življenja, v bistvu. Ne? In tukaj je neki, tukaj je malo, mislim, tukaj je autobiografski mogoče motiv teh ledenikov, ne? Se pravi, jaz v mladosti sem bil pač ne tak smučar, kaj Jurja Franko je bil pa recimo, je še zdaj moj dober prijatelj, ne? Je eno leto premestren bil, skupaj sva hodila v to športno gimnazijo, v Škofjo Loko, on bil svetovna zvezda, jaz sem bil pač lokalna in je druži najo pa to generacijo, da smo pa cela poletja preživeli na nekih ledenikih, celo v Sloveniji teh ledenikov ni več v bistvu, ne. Zdaj že ledenikov v Avstriji, malo ne bo več, prav do 30-ih, 40-ih letih bojo odšli. To je sicer neživa narava. Jaz pa, ko sem skozi toga rastel, je pa del moje imaginacije, del mojega genskega zapisa, del moje žive narave v bistvu, ne. In v tem primeru me del nostalgije tudi v tej knjigi v bistvu, ne. No, tudi odnosi se včasih zdijo neživa narava, ne? Pa so vendarle netilo marsikatere zgodbe tudi osebne in tudi v tej zgodbi Blaža Rovenskega v bistvu so nerazrešeni odnosi, ne samo njegovi, tisti, ki zgodbo na nek način odpletajo, prej jo morajo pa zaplesti. In zaplete se tako, da Blaž Rovenski pravzaprav sreča enega od kolegov, ne, z te fotografije, ki je slučajno v Berlinu, bivšega soštudenta, ki, s katerim se niti nista bila blazno blizu, ime mu je Pavel Krnel. In on pride z eno tako zelo posebno prošnjo, ne, ker ima Pavel tudi nerazrešen odnos. Še eno, ne, ki pa je povezana z Blaževo ljubeznijo, ki se mi je omenila Petro. Skratka, zveni zapleteno, pa v resnici ni. Ne? V resnici je zelo preprosto. Dva moška se srečata, eden, to je Blaž Rovenski, živi v Berlinu, povsem fino življenje, konc koncev mu nič hudega ni, lepo se je zaklenil med svoje besede, prevajanje, njegova žena Sabina, Sabine je večino časa v službi, kar mu očitno tudi kar malo paše, ne? Pa ima ta čist lep odnos navzven. In otroci so odleteli iz gnezda, dva otroka. In v bistvu njemu razen tega, da je malce napol umrl v sebi, nič hudega ni. Ne? In potem razburka ta prošnja, ne bova seveda povedala vsega, ne? Ampak prošnja je taka, ki lahko poveva, da je to ta njegov kolega, ne? Umirajoči in takemu človeku ne rečeš ne, ne, ko te prosi. Ampak ta prošnja je povezana z tem, da se mora Blaž vrniti v Slovenijo, itak se, ker mu umre stara teta, ampak se vrne na drugačen način. Zakaj se vrne Blaž in kaj se začne s tem vračanjem v Blažu dogajati? Ker naenkrat je Berlin manj njegov, kot je bil prej. Z vsakim obiskom Ljubljane se zdi, da Berlin nekako, da tisto drugo življenje bledi. To novo, ki pa še ni zares, pa nekako se ožarja na nov način. Pa jaz vem o tem približno to, ker vsak bralec, ki to prebere, v bistvu mislim, Blaž se vrača za to, tukaj je pač tema krivde, ne? Ta njegov kolega ga je obremnil z nečim,
kar čut kot pezo v bistvu, ki bi jo rad razrešil v bistvu pred, pred smrtjo očitno na žalost in zato gre Blaž v akcijo. Ne? Hkrati se mi zdi, je to tipičen slovenski motiv, da ne bom zdaj v depresijo padel zaradi tega sam. Tudi zaradi tega, ker mu to svoje dosti lagodno življenje v bistvu na drugo stran ulice, kjer so bile prej, kjer je, bil, kjer je bila trgovina s kitarami in klaverji, kar je užival vedno med prevajanjem, ki vam pogledal, se je on pač izselil in je tam pogrebno društvo šlo noter. Jelinek. Ne? Jelinek. Jelinek. To, to ga je pač začel intrigirati, spravljati na nek način v depresijo in hkrati v neko akcijo. Zdaj ne vem, a veš, jaz lahko kar nekaj nakladam, ja, to seveda. Ob zavedenju smrti se šele zavemo, koliko je življenje dragoceno in pač poskušamo od tega življenja posrkati, kar je še možno v teh letih, ne vem, lahko bi tako rekel, ne? Lahko bi pač rekel, da mu je to zgolj nek, nek pač nemir sprožal v bistvu in v povezavi s to akcijo, ki je pač bila nujna, ker je čeprav ne posebej rad šel v akcijo zaradi svojega kolega nekdanjega, pravzaprav niti ni bil dober prijatelj, ne? In ko je začel v Ljubljano hoditi, se mu je pač neka druga življenjska dimenzija odprla, ki je možno, ena prijateljica mi pravi, ja, ja, to seveda bi malo starejši tipi vedno imaginirate, mlajšo žensko, bla, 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 gor, dol, levo, desno, ne vem, če to glih poanta, meni je bila zares saj toliko poanta zavedanje sveta, ki izginja, ki na nek način izginja po krivdi, mislim po krivdi, to je malo patetično rečeno, vsake generacije, ki je, recimo kot moja, mislim, najbolj banalni primeri, ne, jaz slučajno, ampak sej do 5 let, 10 let nazaj nišče ni pazil, a voz dizel, 20 let nazaj poma nismo imeli kaj to ločevanje odpadkov in tako naprej, vsekakor smo pa s svojim načinom življenja seveda pretirali, se vsi verjetno spremljamo, kaj je to ekološki dolg, pa mislim, da Slovenija vedno vsak let maja to že porabi v bistvu. Ja, smo, ravno 10 dni nazaj smo porabili. Vse ja. Resurse, ki so, ki so na razpolago za tisto leto in tako naprej. In men, če bi mene vprašala, ne, pa sicer sem bralc, ker sem mogel brati, ker sem imel dobro urednico in me je prisila, da sem večkrat prebral, tako da tudi kot bralc lahko rečem. V založbo ja, koga ima dobre urednike. Ja, ja, odlično, odlično, moram reči, da odlično. Ana je bila odlična sogovornica. Mi je bila dejansko to poanta, ne moram reči, sporočilo. Ne. Nek producent je rekel za filme, rekel, če hočeš pisati sporočila, 5 za poštarja v bistvu, ne? Pri knjigah isto velja, ne? Vsekakor pa ima vsaka knjiga vse neko seveda. Ma nek, upam, da ima nek smisel, neko poanto in če bi jaz recimo mogel to starati, če bi me vprašala, kaj bi rad, da bi ta knjiga pravzaprav ljudem povzročila, bi rekel to, da čeprav vredno marsikdo o tem bolj intenzivno razmišlja kot jaz, pa tudi več naredi za to, da pač se zavemo v bistvu povezanosti z naravo, da se, narave, da se zavedamo svojih meja, da se zavedamo pač tega, da se nujno mora končati neko obdobje, ker smo pač pretirano izkoriščali naravo, živali, nad kjer smo se dvignili, pa ne vem, če smo v marsičem nismo nič boljši in tako naprej v bistvu. Ne. Zanimivo, da izpostavljaš nekaj, kar še jaz nisem omenila, ne? Ta ekološki moment oziroma moment tega ekološkega razmišljanja oziroma razmišljanja o tem, kaj počnemo z našim svetom, na kakšen način, ampak na to Blažo opominjajo pravzaprav mlajša generacija. Ne? 3 mlajša dekleta, ki jih sreča v Ljubljani, naključno, vemo, da naključi ni, pa vendar, bi se za trenutek še vrnila nazaj, zakaj pravzaprav Blaž praviš, da kar popi pivo, sej bo dolgo vprašanje, tako da. Zelo redko pijem, moram paziti, da če bo zelo dolgo, prosim, prej ga prekin, da nam preveč. Ok, ok. Ček, zdaj se ga moram spomniti nazaj. Skratka, ja, no, prej si omenil to minljivost. Ne. Blaž Rovenski namreč ja, gleda skozi okno, prevaja ne, in vsakič pade na pol v depro, ker pogleda ta pogrebni zavod. Ampak nič ki dosti ne naredi za to, ne, da bi mogoče spreminjal ne vem, nek odnos do življenja, dokler ni prisiljen, ne, dokler pač mu ni prisiljen, da pride domov v to hišo pogledati, pa kaj bo z njo naredil, ne, ko ta stara teta umre. In ko stopi v njen svet, v bistvu stopi zadene obminljivost, tudi lastno. Ne. Vse prej je v bistvu samo
mantra okrog tega, nič pa kaj, da bi res kaj naredil. Ne? Potem se mu šele začne odvijati svet, ko v to hišo, ne, stare tete, pravzaprav pride mlada generacija in da v najem eni mladi povzpetneži startupovci, ne, ki ga imajo zelo hitro za starčka, če ravno še ni in tako naprej. No, ampak, kakšen lik je Blaž Rovenski, ki mimo grede ima zelo zanimiv priimek, pa ni prvič, ne? Ne pojavlja se prvič ta priimek v tem tvojem romanu, si ga že večkrat zapisal, kaj imaš s tem rovenskim, z dvojnim bajem, to je tako neslovensko. Sem že šla gledala, čaki, Blaž Rovenski, a ja, Slovenec v Berlinu, v redu, odkot, a je v poženi. A lahko jaz tebe nekaj vprašam? Dej. A Virk se ti zdi zelo slovenski priimek? Ja, no, ni dvojni V, ne, ni Virk, ne. Nekoč je bil, ne. Zdaj, jaz imam očeta, ki je na srečo še vitalen, mama je bila pa novomeščanka, tam je na glavnem trgu rojena, v bistvu fotr, oče pa Ljubljančan, še sedaj tenis igra, star je 87 let in namesto, da bi napisal rodovno deblo, ki je že nešteto kot obljubo, se ukvarja športom, mislim, da mal prestar za kakšen vrhunski šport, sam on je skozi govoril, pa to tudi drži, ker vem, da je tudi Taras Krmavnar, ki je moj nekakšen stric v bistvu, je to tudi zberil in manda ena linija družinska prihaja, jaz sem mislil, da so Prusi, so pa Poljaki in te so se pisali Rovenski v bistvu. No. In leta nazaj sem jaz na svojem romanu pač uporabil ta Rovenski in pošto vsaj še ne trikrat, štirikrat v bistvu. Ne. Vedno tako malo se s tem igramo v bistvu, ne. Da nek moj prednik, ki je zašel v literaturo ali kaj, ne vem. No in kakšen je zdaj ta Blaž? Verjetno drugačen kot tisti iz pomladne odštevanke, kjer se že pojavlja, ne, v enem od tvojih del. Zakaj je ta Blaž, recimo, ne bom rekla podoben Janiju Virku, ampak zakaj je ta Blaž tako no, napol mrtev v sebi, ne? A mu je preveč lepo? Tam v Berlinu. Žena ga vodi na umetniške performanse, ker dela pač, ker ima tako službo. Ampak on tako malo vegetira, no. Mene še ukrat na živce na začetku. Kaj boš kaj naredil ali boš, ja, ne? Ukvarja se s prevajanjem in ja, pač to precej dolgočasno delo. Uh-huh. A daj! Žena Nemka je precej stroga, čeprav imaginira, pač mladih ljubic nima, ne sme imeti v bistvu. Kje? Se ne more. Največ, kar si upa, je, da bere Olbeka, pa pač pa prevaja. Njegove prekucije, ja. Uh-huh. In pač, bom rekel, te svoje erotične imaginacije, mogoče prek branja Olbeka realizirana, znam, da reči v bistvu ne. Najbrž je pa poanta pač človek, ki je na nek način obstal v življenju, pa ga je očitno nekaj mogel pogledati naprej, da spet začut, to pa verjetno gre hkrati z minljivostjo v bistvu, na drugi strani polno življenje v bistvu ne. Če bi jaz predavatelj, ne, ali pa če bi predaval kot znani psiholog, kaj je, o izgorelosti, ne, bi rekel, pač saj večina nas se verjetno kdaj znajde v tej situaciji, da se v nekih birokratskih, profesorskih, ne vem, kakršnih kolegah znajde in 10 let preživi noter, ne, in nenadoma si rečeš, ki mislim, ej, recimo jaz sem delal ene 3-4 leta na časopisu, nič iz isto, sem spomnil se, 4 leta sem bil v zaprtem prostoru, na obrobju Ljubljane, enkrat, dvakrat sem bil 4 letih v centru, v bistvu, ne, pol, v življenju se znajdemo kdaj v nekih legah, ko mislimo, da življenje ne mineva in da bo kar tako ostali in da in pravzaprav postanemo mogoče neodzivni za življenje, da tako rečem, ne. Dokler nas ne brcne, ne? Ja, dokler se nas ne brcne ali pa... Njega je zelo nežno, ne? Ja. Blažo je zelo nežno, ne? Zgleda, da, ne. Nič strašnega se mu ni zgodil, ne. Ni ga kap, žena ni umrla, otroka sta živa. Žena tako, ga ni varala, ne. Čeprav ga v enem trenutku ne hec vrže, ne, pa mu tako reče, ja, prevarala sem te. Si predstavljate, ti tako zvečer reče, lej, prevarala sem te, pa vas, ne, on je že čist iz sebe in ima svoje trpljenje nekaj minut in pride pa reče, dej, no, se veš, da te nisem hecam, te sem sam po, ne. Ja, sej, moš povedati nekaj... pred zgodbo, ne, pred zgodba se upam, da ni, da ne, taj, to tukaj ni je kolegica spoiler, rekla, da bo cenzura v bistvu, ne, pač povabta nek par,
povabite. In en pač starejši teoretik, ki ima sicer mlajšo kolegico v bistvu, si proti koncu orang se ga naseka in pač blebeta o tem, da bi svingali v bistvu. Ne? In Blaž, ker ima ta starejši kolega lušno mlado partnerco, ne? Za hip pomisliti, to bi bilo pa kar zanimivo. Ne? Žena pa to njegovo reakcijo pa seveda, ne? Čeprav je bila zelo hipna, zato se mu ona potem maščuje v bistvu. Ne? Pa takrat tudi slučajno še ne bi nič naredil. Ne? To pa ne vem. Ja, veš, vse si napisal, ja. Ampak ne bom povedala. No, omenjal si enega teh glasnežev, ne, pa bomo povedali, kaj ta Egon mu je ime in je, ukvarja se s klasično glasbo, ne, je umetnik in to je eden od teh prijateljev, ne, ki je povabta in pa da slišimo, kaj si misli o umetnikih, ta Egon. Že pri pisateljih in režiserjih in celo slikarjih je nadaljeval, je odstotek kretenov osupljivo visok. To hitro opaziš, če se malce giblješ med njimi. Ti tako imenovani sodobni umetniki, performeri, elektronski godci in podobni ne bodi ga treba, pa so tako ali tako vsi po vrsti sami kreteni, že zaradi tega, ker pustijo, da jih sploh naslavljajo z umetniki. Umetniki je benti. A je vsak vodovodar že umetnik? Vsak, ki si zbor mašino zvrta v koleno? No, da sem korekten in upoštevam tudi ženski narativ, vsaka, ki tako kot tista groteskna Abramovička komaj čaka, da o čim bliže povohaš njen švici njeno slino. Čeprav je pri tem ves čas gledal Blaža in je od njega tudi pričakoval odgovor, je Blaž ostal tiho. V določeni meri se je celo strinjal z možakom, ni pa mu želel pritrjevati, že zaradi drugih dveh gostov, ki ju je med Egonovim robantanjem opazoval z enim očesom. No, ena od teh gost je bila ta mlada, mlajša pač partnerica tega Egona, ki meni, da so vsi umetniki kreteni, če ravno je tudi on umetnik, ne, se ima za umetnika, tako da. Ampak, ok, to je bila ta predzgodba, oziroma teh par takih zgodb je, eden zelo pomembnih likov je tudi Horst. Ne? Horst je pravzaprav edin Blažov prijatelj, edini prijatelj v Berlinu, s katerim ne smučam, ampak igra badminton in je zelo pomemben, ko v nekem trenutku pač začneta tudi ustvarjalno sodelovati, namreč Horst je urednik, ki dela antologijo slovenskih pesnikov prevedenih v nemščino. A ne? In na nekaterih momentih se mi tako zdi, ne, tukaj si se malce poigral z umetniškim svetom, zelo, zelo se pa poigraš slovensko literarno sceno ob absurdni novinarski konferenci, ko izide ta antologija, ne, in tudi Horst Nemec, ki pričakuje verjetno povsem drug nivo neke prireditve ob izidu knjige doživi v bistvu eno tako absurdnost, da mečejo knjigo po tleh, teptajo in tako naprej. Skratka, zelo absurdna situacija, ki moram reči, da vseh teh letih, kar vodim literacov, je na srečo, še nisem doživela. Če ravno odkot Blažu, ne, kot liku, ima svoje mnenje, ne, ampak zelo redko ga na nek način poda. Zelo redko se sploh vpraša, kje je, ne samo doma, ampak kje je, kaj počne v življenju. Zakaj je tak? Tak lik je. Se potem uživi, ne? Ko pač ja. Se naveže na svoj dom. Verjetno na... Katerega zdaj? Imamo dva domova, ne? Večjih je v bistvu, ja. Zares, recimo na ta ljubljanski v bistvu in ko se pač... skom pa s temi mladimi aktivistkami, ne? Jaz mislim, ne vem, tako sem jaz videl, takrat zaživi v bistvu, ne? Takrat pride na rob nečesa, kar lahko posebno spremeni njegov življenja in niti ne vemo, jaz ne vem, če se dobro spomnim, po koncu sam, niti ne vemo, ne? A je on potem, a se je vrnil pač v zavetje te skoraj negibnosti, recimo, ne? In da bo čas kljub vsemu še vedno trajal, ne da bi on čutil, da tako hitro mineva v bistvu, ne? Ali ga je to spremenilo v bistvu. To priznam, da ne vem v bistvu. Ne? Res. Ja, sej konec je odprt, ne? Seveda ga ne bova povedala, ampak zakaj se jim, dobro, ne? On je dobil tako lepo brco v življenju, ne? Pravzaprav se je zaljubil, ne? Kar je milost, ne? Lahko dobiš brco precej drugačne barve. Ne, če si to poročen, pa imaš par otrok, pa ni nuno, da je to sreča velika. Okay. Ne vem. Se bo kdo
gledalcev. Našel morda. Poslušalcev, ki bo vedel. Ja. No, ni nujno, da je to sreča. Ne? Je pa nek, ja, je pa nekaj presežnega je. Ne? Ni pa nujno, da je... Ja. No, predvsem je netilo njegovega notranjega oživljanja. To pa. Ne? Ker začne se spraševati ne samo, kje je moj dom, kje sem jaz, kaj je jezik meni, ne? Skozi besede pravzaprav se ogromno sprašuje, kje je, kako je, skozi poezijo tudi, ne? Ki jo prevaja, ampak tudi se sprašuje, začne se spraševati o odnosih. A ne? Tudi, zelo zanimivo je, da pomemben je njegov posvojenec Oleg, njun posvojenec, hčerke pa skoraj ni. Ne? Zakaj si hčerko tako umaknil? Ne? Ker znajo vse v redu, ali kaj? Oleg ima pa kot ruski otrok, ne, posvojenec v času vojne v Ukrajini, ker to je aktualni roman, ima pa nekaj težav. Ne? Ja, sej. Mogoče se mi zdela, da je to bolj živ motiv, v bistvu aktualen. Ne? Ja. Teh, priznam, v prvi verziji sem te stranske like celo preveč razvijal, v bistvu, ne? Cele zgodbe, ta Horst, recimo, njegov prijatelj, imel celo zgodbo, kako je on prišel iz vzhodne Nemčije, v zahodno Nemčijo, ta, se mu zgodila tragedija, ki je z bratom pobegnul, je pol, ne vem, tam pri berlinskem zoo, pač tam, ki poznamo ta otroci iz postaje zoo, v bistvu so, ne vem, so ga neke, pač, se reče, lepo spolne delo, ki je vzeli v zaščito, pa je bil dve leti tam, da se je recimo, da je saniral svoje te mentalne poškodbe, v bistvu nekaj med prebegom, ki so brata ustrelili mlajšega, med prebegom sam. Te stranske zgodbe, pa mislim, da je imela Ana absolutno prav, ne, sem jih zelo potišal, ker se je pol, recimo ta sredinski tok se je preveč zgubil, v bistvu, ne. Tako da tudi Ana, ki pa ni bila že prej kaj posebej razvita, ne? Hči, ne? Je, hči je tudi delno. Ostaje nekje v ozadju. Ne? Ja, Olega sem pa pač ohranil, pač ravno zaradi te konfliktne situacije. Ne? Po sinovljenc iz Rusije, ki je absolutno ne mara, sovraži vojno, sovraži nasilje, sovraži to in se pač brez krivde znajde v okolju, kjer pač mu na nek način kolegi učitajo to, da je Rus, v bistvu, ne. Čeprav se pravim, sovraži vojno, sovraži to, kar se dogaja in tako naprej, v bistvu, ne. Tako da ta motiv sem delno ohranil, sem ohranil, v bistvu, ne, noter. Nasploh se mi zdi, da ta mlajša generacija ima izjemno pomembno, ta večgeneracijskost, ne, oziroma to, ko se generacije med sabo opazujejo, ne, ko Blaž pravzaprav ko sreča te tri ženske aktivistke, ki protestirajo v Ljubljani, pa še nekaj somišljenikov, protestirajo pa proti dvema dodatnima jedrskima elektrarnama, ki ne bi se zgodili v Sloveniji, proti vladi seveda aktualni. Pravzaprav šele takrat, ne, prav reče si, jo, ko bi jaz še čutil to strast, ne, ko bi se še znal tako upret, ko bi še želil, ne, to je meni dalo tudi misliti, ne, kako odkot jim še ta energija, ne? Ampak se je potem naleze, sicer ne gre z njimi protestirati, rešuje pa malo situacijo, ne? Da nava preveč povedala. No, ampak ta ekološki moment, ne? To se ti vleče skozi več tvojih del. To je nekaj, kar te očitno tudi tebe intrigira, ampak vseeno ta dekleta se zdi, da vpijajo v nebo, ne da bi jih slišali. Ne? Zraven pa doživljajo svoje osebne močne zgodbe, da ne rečem travme, ne? Jaz tako, to je že kar dolg nazaj, ne, v 90-ih, vem, da sem napisal en roman, ki takrat je bil pravzaprav zelo, takrat je bil aktualen, moram reči, in tam se spomnim je bil glavni lik Jošt Rovenski, mislim, da je naslov Zadnja Sergijeva skušnjava in je v bistvu tak roman o tranziciji, ne, kaj se nam je zgodilo, kaj je bilo konec tega tako imenovanega komunizma, Jugoslavije in kako so te recimo avtoritete, ki so nekaj veljale v tem obdobju v duhovnem smislu osamosvajanja, nenadoma, kako so jih mali birokratki, spreobrnjenci in tako naprej preskočili, ne, ljudje, ki so, vse poznamo te zgodbe, ne, ki so bili
pa jaz tega sploh ne obsojam, njihova stvar v bistvu. Ne. Ker so bili lokalni partijski funkcionari, pa po firmah partijski funkcionari, pa so se pa vsi v intervjuji spomnili, ja, zares sem bil na noči v marci skozi Biblijo, pa pod poslo, štir križe, pa gor, pa dol, pa levo, desno. Ne. In taka groteska v bistvu. Ne. In sam takrat se mi je pol zdel, ok, s tistim sem, pa je bil uspešen roman, Orang Prevajen, ne vem, v Avstriji, Frankfurt Allgemeine, recenziral pa v Srbiji, pa ne vem kje. Ampak potisno se mi zdel, da teh aktualnih, aktualističnih stvari, mislim, kaj bomo zdaj pisali o teh tajkunih, pa podjetnikih, pa gor, pa dol, oziroma če že, to lahko, vsaj jaz nisem mogel drugače kot na način groteska, ne, v ene, dveh, treh zgodbah v bistvu še, ne, pa ne, to prevično, ali ne, sam tako, pač jaz to vidim. Po drugi strani pa si rečem, halo, mislim se, to je minimum neke, vsem bom rekel, angažiranosti, da saj temo, ki pa seveda ni, mislim, ker je res pomembna za svet, za vse nas, seveda tudi za me. To, da svet po naši krivdi, marsikje izginja po naši krivdi, ne, ta biotska diverziteta izginja po naši krivdi, to, da sekamo gozdove po naši krivdi, to, da sojo za krmo gojijo v bivših pragozdovih po naši krivdi in tako naprej. Ne. In to se pravim, minimum tega angažmaja, ki čutim, da ne upam, da ne na silo, ne. Saj, tukaj ima Jana ene dvakrat uštela, ne. Sva marsikaj vendala, ne, sem bil mogoče preveč plakativen v enih legah tukaj, ne. Ker mi je pač to pomembno, ne. Ni pa nujno, da je to pomembno za literaturo, ne. Tako da je imela ona prav najbrž. Ja, ampak se čuti ta zdrava angažiranost, ne, tudi pri puncah, Zarja, ki ima še tako ime, ne, ki je za Blaža res ena taka Zarja, novega življenja ali pa vsaj ene spremembe, ne, ki se ji sicer upira, ne, sej mu niglih, sej njemu je čist fino biti v tisti topli varnosti, čeprav no ne bol, pač ne, živ, ampak tisto berlinsko stanovanje in prevajanje je bilo najbolj varno, ne. No, ampak zanimiv je še ta moment s Horštom, ne, ko se pogovarjata in Horšt, ko pride, ne, domov Blaž z ene od poti in on je pač videl par protestnikov, ne, teh tri punce, pa še par nič takega, ne, pač malce, nič se ni zgodilo. No, ko pa pride v Nemčijo nazaj, ne, pa mu Horšt pravi, pa kaj se dogaja v tvoji deželi, ne, pa se gori, ne, tvoja dežela, kaj imate, politične nemire. In ga on samo presenečeno gleda, o čem govoriš, ne. In v bistvu to je sporočilo cenzure, ne, na kakšen način pravzaprav so, ne, v Sloveniji se v tvojem romanu o tem ni govorilo, medtem ko v Nemčiji je pa, so pa pač mediji kazali drugo sliko, ne, necenzurirano in je dejansko država gorela, pa se pa to naši sploh na nek način se ni videlo tega. Ne. To mi je bil zanimiv moment, kako, ne, moraš včasih iti ven, da pravzaprav vidiš, kaj se res dogaja okoli tebe. In Blaž je imel to priložnost. Vsakič znova, ko se je vrnil iz Ljubljane, je lahko na nek način pogledal globoko vase in navzven. A ne? No, ta moment, ne, ne moreš vreti v bistvu, da v Sloveniji imaš občutek, da se ne dogaja nič hudega. Ne? Ko pa bereš nemške časopise, pa ugotavljaš, da se dogaja nekaj velikega. Ne? Tukaj sem se mal igral, pa sem spet tudi nazaj šel z neko distopično družbo. Mislim, sem hotel roman postaviti ene 6, 7, 8 let v prihodnost. In se vemo dejansko, te, zdaj, če tako žurnalistično govorim, te lobiji dejansko še vedno zmagujejo. Ne? Naftni lobiji še vedno zmaguje. Jedrski itak, čeprav se ne bi zdaj o tem govoril, ker niti premalo vem sam, itak pravi, da o tem prihodu do brezoglične družbe je sicer pametno, da se spet stavi na jedrsko energijo, po drugi strani pa, ne vem, tukaj že ne zaupam, a nas kljub vsemu nategujejo, a veš, a, mislim, apsolutno so za takimi stvarmi vedno interesi v bistvu, ne, in da, kad delam, ne vem, če na žalost, pač tako je, ne, se to me je na začetku zelo zanimalo že. Od začetka 90-ih let v medijih, najprej v časopisno, zdaj pa na televiziji, sem se pa to že naučil, kako se podoba sveta ustvarja, ne, prek medijev. Ne.
jaz ne rečem, da je či zamaknena, ne. Sam, a veš, če to par desetletij v tem sodeluješ ali si zraven, vidiš, kaj se prekaže v bistvu, ne. Tudi vem, kako te dnevniki nastajajo, pač televizijski, leta in leta sem hodil na te sestanke in to je tako, ne, ja, pač, da je unklico z une stranke, da bi premalj, da ima še unga, da je unga, tole rajš ne, ki bojo oni, bla, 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 ne, pa, glej, sej narečem, da je vse fiktivno, daleč od tega, ne, sam, in sploh ne maram teh, še manj kot to, kar zdaj govorim, imam pa rad teorijo zarod, da je pa vse čist drugače v bistvu, ne, ni čist drugače v bistvu, ne, ampak, vem pa, da ta globinski tok, pravzaprav, da je treba orang, pravzaprav, različnih informacij, da vrednota, da približno vidiš sliko, ne, res, če, tudi jaz pa znam, mislim, sorry, sej, ni nič posebnega, sem, tudi jaz sem mogoče 10-15 let nazaj govoril, ok, tudi zdaj bi pa, malo starejši, ne, pa to se je pol hitro zgodil, bi rad imel dnevno sobo iz brazilskih desk v bistvu, ne, zdaj recimo čez 15 let ima ni šans, a veš, da še zaradi mene tam en drvo pada v Amazoni, ima ni šans, ne, enostavno, ko se je to dogajalo, zares nismo vedeli, ne, zakaj te pragozdovi padajo, ne, pa, pa tam palmovo olje, pa sojo, pa karkoli v bistvu gojijo, ne, zdaj pa, a veš, pa, in še zdaj je ta tok, recimo v medijih, manjšinski zares, ne, gledamo tega našega angleškega Davida dokumentarca, beremo njegove knjige, ne, ja, in ok, ne, zdaj pa, da pa rekel, da je to v fokusu, ni, ne, v fokusu dnevnikov so vojne, drobne politične peripetije in, in malo gospodarstva in to, kar pa dejansko je vitalno za vse zemljane, ne, pa tudi za nas je pa tako nek stranski tok, ne, in ne veš, saj jaz ne vem, tudi to ne znam presoditi, kako je s tem Jankovičevim odvodom kanalizacijskim, ne, čez Ljubljanska polja, ne vem, ama prav ali ne, mislim, a veš, že v teh osnovnih stvarih nimamo jasne slike, ne, in ne veš, od zadnji interesa, kapitala je, mislim, a mediji ščitijo resnico, ali lobije, ki so za, ali lobije, ali politike, ki so proti, ker je to Janković, ne, ne dobimo jasne slike, se mi zdi, ne, tudi pri Jedrski ne dobimo zares jasne slike, je to res nujno, ma veš, a bi se dal to drugače, v bistvu, a je to zato, ker je se veš prejšnji, mislim, da zunani minister sprejel ameriškega direktorja te Westinghouse-a, pa ameriškega zunanjega ministra, mislim, da prav ta neodvisni logar, ne, se spomniš, tik prednje je ona vlada šla, je bila cela delegacija teh tukaj, ne, zdaj pa ti presodi, a je to, a veš, a je to res dober, ali je to zaradi pač njihovih gospodarskih interesov, geopolitičnih, gor dol, ne, in tukaj mediji pri nas, po moje, premalj, tako, če primerjam s hrvaškimi, pa, zdaj sem zašel, pa avstrijskimi, premalj svojo vlogo odigra, premalj teh tančic razgrnajo, da bi človek lažji presodil, kaj se zakaj dogaja, no. Sam zdaj sem zašel, se to je ne, jasno. Ne, nisi, v resnici. Upam, da je jasno, zašel sem, ok. Pa te bom vrnila nazaj, ampak ker je zelo bistveno, da ta tri dekleta, ne, predvsem Zarja, ki je mlada, je pa zelo jasno, ne, kam pes taco moli, ne, in v bistvu Blaž do tega trenutka, dokler ne spozna teh treh deklet, ki so s telesom pravzaprav branijo svojo resnico, ne, svojim lastnim telesom, glasom in aktivizmom in, in živostjo, se, se kaj dost ne sprašuje o tem, ne, šele Horst mu pravzaprav tudi malega spodbudi, ja, pa kaj se pa dogaja pri vas, ne, ne, in šele potem, ko pravzaprav dobije en tak notranji motiv, ne, kot je zagledanost, da ne rečemo kaj drugega, začne tudi sam raziskovati to, ne, in v bistvu se približevati še enemu iskanju resnice, ne, kar se mi zdi, da vaš čas počne, ne, ko se vrača domov na teh dolgih poteh iz Nemčije v Ljubljano, ima kar nekaj remiscent tudi svojega življenja in še iz Jugoslavije in vaš čas pravzaprav išče je nek dom v sebi, ne, ker v bistvu se je izselil iz sebe v enem trenutku, ne, se mi zdi. Ja, tako, v klet se je vselil, ja, najprej. Ja, Sabina je tako močna, ne, nje je bilo jasno, ta žena je taka močna, ne, zanimivo, da si dal tako močno ženo, ki pa potem, ko on pravzaprav začne odhajati, se kaj dosti ne upira njegovemu odhajanju, ne, v smislu odhajanja, ker vse pogosteje gre v Ljubljano, vse dlje je v Ljubljani, se vrača, ampak
Te iskanje notranje njegove resnice. No? Ves čas sem imela tako občutek, da v resnici ne išče fizičnega doma, ampak ta dom, kjer je mir. Ne? Kaj je zate dom? Kaj je tista glavna opredelitev doma za Janija Virka? Pa bo prišla pol do Blaža. Težko reči, v bistvu mislim, to je verjetno to, da si obkrožen stvarmi, ki jih imaš rad, ki ti vzbuja toplino. Ljudmi ali stvarmi? Z ljudmi in stvarmi, v bistvu, predvsem ljudmi in stvarmi, v bistvu, ne. Mislim, tako, če neumno, zdaj, komu o te neumnosti govorim, ne, se lahko, čeprav se snema. Ok. Cenzurirali ne bomo. Če kdaj premišljujem, recimo, v katoliškem videnju posmrtnega življenja, recimo, ne, in si rečem, ja, dober sem, če recimo, če to tako, bi hodil imeti svoje smučke, pa svojo kitaro, pa svoje to, a veš, in si zelo hiter v bistvu v nekih čist nerešljivih zadevah v bistvu. In dom je to, kjer imaš, zdaj, če bi to povzel, seveda, predvsem ljudi, predvsem toplino, kljub vsem, vsi smo nekaj, je to fetišizem ali ne, sam, na neke stvari, ne vem, na klavir, na baletne copatke, na prve, ne vem, karkoli že, ne vem, kakšen na prve plošče, kakšen na najljubše knjige, kakšen na predmete spotovanja. To, kar živi v nas v bistvu, tudi, se pravim, to, jaz se na to nas poznam dobro sam. Mi, verjetno smo mi del in jaz imam recimo zelo dobro relacijo, bi imel rajši boljšo živalmi, ne? To imam bolj žena, mačke pa pse, pa to meni gre to malo žene živce, ki so dlake, ne sam. Tako po svoje pa zares sprejema in dobro čutim, da smo mi del tega sveta in jaz imam recimo dolgočasno sam zelo dobro relacijo s kamni, ne? Jaz imam izjemno rad kamne, ne? In čutim življenje v bistvu v njih, ne? In čutim globoko povezanost, če tako rečem, pa sneg, pa ledeniki, pa to, ne? Čeprav sneg zelo minljiv, ne? Ledeniki so bili včasih bolj trajni, sam tako, ne vem, je to kakšna posebna metafizika, ali ne, sam čutim določeno povezavo, ne? Tam v prapoku to je bilo itak se pomešano med sabo, ne? In smo pač in živa, in neživa narava, je nastala na nek način z iste snovi in tukaj so neke relacije med zemljo, telesom, kamni, živalmi, nami in tako naprej, v bistvu, ne. Nek tak čuden panteizem, ali kaj ne vem. In ni slučajno, da začneš knjigo s tem odlomkom. Lep dan je. Borovci se širijo na vse strani in kot hladni zeleni zubli stegujejo igličaste jezike v sivkasto gmoto skalovja. Čez kamnite kaskade se vije slab, od bleski sonca so pegasto posejani po trakovih vode. Še više nad kotanjo z večnim ledom, grovje zapira obzorje in zadržuje čas v negibnem trenutku. Na levem robu se razteza mlišče, po katerem se vije ozka pot, na desnem se valovita preproga borovcev nad previsno steno, odsekano konča in nadaljuje v modrino neba, po kateri se pasejo redki oblaki. Skoznje se kot rahel sukanec vije bela sled letala, da je videti, kot bi nekdo na dolgo vrvico nanizal kepe sladkorne pene. Sredi prizora, tesno drug ob drugem na skali, obkroženi snegom, sedita mlada človeka, objeta čez rame in objeta s pogledi. Tako se gledajo zaljubljenci ali prijatelji, ki si pomenijo več kot zaljubljenci. Tako se gledajo, ko je še vse mogoče, ko je življenje še odprto v vse smeri in nihče ne pomisli, da bi se lahko kdaj končalo. No, to so prve besede, ne? Začneš s kalovjem, z naravo, s prijateljstvom, z odnosom, z nečem, kar je pravzaprav Blaž na nekem trenutku, v nekem trenutku pustil za sabo, ne? Ker se je zgodilo vmes življenje. Ne? Ampak vendarle, ko se Blaž začne vračati v resnici vase domov, ne, jaz ves čas ta naslov vrnitev domov čutim res, ali pa tako sem tudi brala tvoj roman, da se ni vračal domov v Ljubljano, vračal se je domov k sebi, ne, ker je začel pravzaprav odkrivati tistega Blaža, ki je bil živ, ki je s Petro bil živ, ki jo krasnejo tudi sreče, pa ga ona konkretno zavrne, ampak on je živ, ne, za razliko od teh let varnega prevajalstva s strogo ženo Sabine. Ne. No, ampak kaj se začne spreminjati? Spreminjati se začnejo njegovi odnosi, a ne, kar nekrat pravzaprav
se mu tudi odnos s sinom se spremeni, začnejo se spreminjati gabariti njegovega življenja nasploh. V čem najbolj? Po mojo si ti vse povedala, jaz sem samo to rekel. Če sem prej pohvalil urednico, ne, bi za tole, kar si prebrala, zdaj avtorja pohvalil. Ta stran je še meni všeč. A sam ta? Ja. Ja, vidiš. No, bomo še nekaj prebrali, da bomo lahko avtorja pohvalili. In sicer ravno trenutek, no, ki sem ga omenila, da se njegovi odnosi začnejo spreminjati. Šel je na obisk svojemu sinu Olegu in ni se mu mudilo. Nič ga ni priganjalo, stanovanje nad mesarijo bratranca Eda je bilo pripravljeno zanj in vseeno je bilo, kdaj pride. Če bi se odločil prespati pri sinu, bi moral samo poklicati bratranca in mu sporočiti, naj ga pričakuje šele naslednji dan. Že dolgo se ni počutil tako blizu sinu, tako združen z njim v isti krog. Srečen je bil, ko sta drug ob drugem ležala v posteli brez velikih besed, brez težkih misli, brez boleče zareze oddaljenosti. Čeprav ni bil njegov biološki oče, je skoraj fizično čutil, kako sta se z leti naselila drug drugega. Kako je njegovo življenje črpalo zgolj iz tega, da je Oleg živ, da obstaja, da je tu, da si delita bivanje in ne, da bi se mu bilo treba obrniti k sinu in ga pogledati, je čutil, da se v Olegovih potezah obraza in v pogledu skrivajo njegove poteze in pogled in obratno. Za hip ga je preplavil občutek, kot da sobo in sebe sinom na posteli vidi skozi Olegove oči, kot da se pogrezal doslej nedostopen svet, združen v vzajemnosti neke globlje ljubezni, dvignen nad minevanje v neko drugo plast resničnosti. Tako se mi zdi, ne, kot da bi šele potem, ne vem, koliko je Blaž star, ne, jaz si predstavljam tam globoka 50-ta, nekaj tudi meniš pravzaprav, ampak šele zdi se, kot da bi Blaž ponovno, kot da bi mu začela spet kri teči, ne, po žilah, kot da je prej nekaj bilo tam, kot da bi bil kamen, ne, čeprav ti imaš en poseben odnos, kot si rekel, do kamna, ampak ta kamen je začel, ne vem, oživljati, ožarjen je bil. Ampak kaj je pa, povezano je bilo pa tudi z nekimi razočaranji, ne, o spoznanju, da je življenje zelo minljivo, ne, glede na to, kako je ta Pavel, čeprav je bil duhovnik, pa posvečen, pa ne, kako je v bistvu umrl, ne, in na pogrebu je bilo zelo malo ljudi in skratka sprašuje se o tem tudi, kaj je smisel, ne, od tukaj naprej. In kaj je Blažev smisel, da se vseeno vrne nazaj v Berlin, če se? Ne vemo, a se vrne po Berlinu še nazaj v Ljubljano. Kaj je tisto, kar ga žene ves čas, da išče ta dom, ne? Se lahko bi naprej ne živel do svojega neslavnega konca. Pa ni. Se pa moj si ti prej, ko si govorila, a veš že odgovorila, ne? Ko se premakne in ko išče življenje, v bistvu to je, a veš, ta klasična, ne? Pot je tista, ne, cilj v bistvu, ne. Uh-huh. To umestno je najbrž kljub vsemu spoznanje, da se pravi, mislim, logično blafiral bi, če bi, ok, mogoče, če bi nadaljevanje tega pisal, a veš, bi točno vedel sam, tako, jaz si lepo predstavljam, vrne se sicer v Berlin, sam spremenjen v bistvu, ne, uh-huh. Z neko zavestjo, da jaz ne vem kaj, ne, zdaj najbrž ne bo nove zelene stranke v Berlinu ustanovo, ampak a veš, ne bo zdaj sam čakal, da mu mineva življenje v neki rutini, ne, ampak bo, se pravim, ta zavest, ne, tudi v minljivosti, pa hkrati poškodovanosti narave, za katero pač je kljub vsemu ob tem stiku s to aktivno mlado generacijo, ne, ne sam svojima otroka, zaradi svojih otrok sicer, pa potomstva recimo, ne, če tako rečem, ali patetično, ampak tudi nekako, a veš, iz te letargije se je po mojo spravil in videl, glej, zdaj, dokler sem tukaj, bom živo bolj aktivno, bom živo drugače, v bistvu. Ne zase, ampak za prihodnost nekega drugega sveta, v bistvu. Ne. Se pravim, to je zdaj predavanje, kar bom rekel. Ne. Sam ta egoizem zahodnega človeka verjetno res nikamor ne pelje, ne, pa to prilaščanje, pa polaščanje, pa podeseterjanje potreb, pa ekonomske rasti, pa teh stvari, to
mislim, se pravim, če bi bil politolog, bi bil v tem nakladu, ne? A veš, tukaj pač gre za fikcijo, za roman v bistvu, ne? Samo, a veš, lahko bi mu to, kar sem zdaj govoril, namesil, ne? Človek, ki je relativno skromno, vse en živo že zdaj v tem smislu, ne? Ni imel 4 avto, tudi narja ni imel za 4, ampak tako, ne? Se je zavedel, da pač, da je privilegij živeti na tem svetu in da je hkrati dobro, da ima priložnost, da še kaj majhnega naredi v bistvu, ne zgolj prevaja, čeprav jaz imam zelo rad prevajanje. Mi je čisto všeč, da prevaja on. Ja, ker je to predstavljeno enega sveta v drugega v bistvu. Ne? In to je, a veš, to dopolnjevanje vsem sveta, ne? Tako kot to sploh te nočem popravljati, mislim, da niti ne bi bilo vljudno. Ne? Sam, ki si rekla, za te 3 aktivne punce se mi zdi pomembno, da je ena drugačna, ne? Da je avtistka. Ne? In to zadnja, ja, pa nočem vsega povedati, ne, prav, ne, ki je zelo bistveno. Ne, ja, ne samo zadnja leta imam tudi v kakšnih zgodbah ta motiv, ki mi je blizu v bistvu, ta motiv drugačnosti, ta motiv poškodovanosti, pa ne samo zato, da ljudje, ki nima tega, da se zavejo, kako smo pravzaprav privilegirani, ampak da sprejemamo, da to obstaja v bistvu, da to dopolnjuje svet, da nam to pravzaprav neko bolj človeško mero daje tudi nam v bistvu, ne, da mi se nimamo kam napihvati, ne, a veš. Ja, ne. Eni mislijo drugače. Nič hudega. Moram priznati, da pri Janijevem romanu imam res težave, ker bi rada več povedala, pa ne smem, ne, zato nisem omenjala te avtistke, ki je zelo bistvena, ne, ki pravzaprav odvije klopčič, ne, spoznanje, kam sodi to dekle, ne, na kakšen način je povezana z tistim duhovnikom, ki je potem umrl in mu je dal to zadnjo prošnjo, ne, bo ne bova povedala, ampak tukaj se mi zdi fantastičen obrat, no, kako si me presenetil. No, ampak prej si govoril o prevajanju, pa mogoče še to. Sredi dopoldneva je za silo prišel k sebi in se takoj lotil prevajanja Safranskega in njegove biografije o Goetheju. Neprijetne misli na nočno dogajanje so se mu kmalu razblinile. To je imel rad pri prevajanju. Osredotočenost na besede, stavke in njihov pomen, zaradi česar se je lahko umaknil od zunanjega sveta, od vsega, kar ga je obdajalo in se potopil v druge čase in kraje, v glavo, srce in dušo drugih ljudi. Z leti se je tako navadil na svojstveno koščeni stolp prevajanja, da se v njem ni počutil le varno in doma, ampak se je šele v svetovih, ki so jih ustvarile črke in besede in stavki, počutil zarej živega. Kot da so ti izmišljeni ali iz prahu spomina ustvarjeni svetovi edina prava resničnost. Običajno vsakdanje življenje pa je davek, ki ga mora plačevati, da se lahko vedno znova vrača v ta svoj varni in resnični svet. Dobro si napisal, ne? Si zadovoljen z avtorjem. A veš, tukaj je ena mojih ljubših knjig, je, pa sem zanče bil pri prijateljici, da je prevedeno v slovenščino od Markesa. V španščini vivir para contar, kdo zna, živeti, da pišem in da vem, pišem, jaz sem to bral čist narobe, ne v španščini, ampak v nemščini, vem pa, da je tako naslov v španščini. In on prav, ko se stvari spominjaš, jih preživi še enkrat in to celo bolj napolno v bistvu, ne, nekaj tašnega v bistvu. Ne. In to sicer je motiv, ki je za me isto relevanten kot mislim, isto. Ma relevanco tako kot aktivizem, recimo, da se aktiviramo v bistvu, ne. To, da z mislimi, da s prevajanjem, da z imaginacijo lahko ustvarjamo svetove, to je tudi nekaj čudež v bistvu, ne, da pripovedujemo zgodbe, ki si jih na nek način izmišljamo, pa imajo neko relevanco pri tem, da noter itak upletamo na tak ali drugačen način pač snov iz našega življenja, ne, kakorkoli to vzameš v bistvu, ne. In je, se ni važno, ne, enkrat me je tam ena kolegica vprašala najbrž v enem intervju, rekel, to pa zelo autobiografsko gor, dol, levo, desno, ta lik, ne. Pa to resno mislim, ne. Zame je pa nek moški lik, pa približno toliko star, ker recimo jaz sam, vem, da v eni zgodbi, ki sem jo napisal
in je motiv neke temnopolte punce iz Kenije, ki se pač tam v Bogarskem jezeru, nažalost, ne, da bi se žalela, pač ukvarja s prostitucijo, ne, a veš, tako prav čutil sem se rekel, ne, tam je, a veš, marsikaj moj, mislim, ni autobiografsko to, da sem jaz to videl, ne, se marsikdo najbrž to videl, ne, sem tudi tako, a veš, da investiraš noter svoje čustva in je, probaš neko empatijo, no, a veš, in pač investiraš to, kak grdo se sliši, investiraš, daješ noter to, kar imaš, ne, svojo imaginacijo, ne, se, ali, veš, se ni važno. Ti, ki pišeš, kaj poveš in jaz, ki pišem, kaj povem, v ta fiktivni svet dajemo del teh svojih svetov, ki so v nas v bistvu, ne, in narab biti lik točno tako strka jaz, pa točno tako zgleda, ker je bilo malo dolgočasno, lahko je tudi ženska, lahko je tudi magar, ne vem, pes, kenguru, karkoli, ne, pa imaš neke svoje duhovne elemente, ki mu jih pravzaprav, veš, posojaš ali kakorkoli, ne, ali... Kot urednik igranega programa, ja, pa avtor kar nekaj dokumentarnih filmov, si predstavljam oziroma te sprašujem, ko pišeš, vidiš slike? Ne, ker jaz, ko sem brala, moram reči, da so slike, ne, ne vem, Horšta si ga predstavljam, ta bizarna novinarska konferenca se je zgodila v društvu pisateljev, ne, na Tomšičevi, pač ja, imamo neke predstave, ne, skozi naše prizme izkušen, ampak ja, kako pa ti vidiš to kot film, ne vem, je Blaž potoval skozi film, tudi skozi tunele, zadet od piškotov, v katerih on na srečo ni bil, no, Horšt je pa bil, to je tako dobra epizoda, vam je ne bom cele povedala, ampak tam sem se pa krohotala, ker sem točen vedela, kaj sta dobila za popotnico, ne, ene piškotke od ene slovenske ezoterične soproge, pa je pa Horšt nasrkal, ne. Skratka, to, no, je to kot film v tvoji glavi, ko pišeš? Tako zelo slikovno jaz doživljam te stvari v bistvu, no. Si me zdaj spomnil, sem tako, če pomislim, ja, te stvari vidim, ne, prvi prizor, ki si ga prej to v hribih, pa v oblakih, pa v borovcih, vidim, ne, težko zares upišem, težko pišem, če ne vidim v bistvu, ne, tudi tega, ki si prej omenila, on Egon ali kaj, jaz njega vidim, ne, vem, kakšen je, ne, tako da, ja, tukaj imam tako zelo izrazito to vizualno, a veš, percepcijo pa perspektivo, ne, skozi slike, ki jih vidim, na nek način pišem, ne, a veš. No, in to se mi zdi, da se zelo čuti, no, da se, da, ali pa se verjetno vsak, se vemo, ne, knjiga tudi nas bere, ne, samo mi knjigo, ne, ampak na vsak način se mi zdi, da tvoje liki, tudi Sabine vidim, ne, tudi Sabine se mi zdi taka tipična Nemka, lepa še za svoja leta, ne, lepo ohranjena, aktivna, se to tudi Blaž opazi, ne, in tako. Če bi zdaj špekulirala, ne, tako, kot si prej rekel, ne veš, če bo Stranko zelenih v Berlinu ustanovil, kaj pa bi privoščil Blažu po tej izkušnji vračanja domov, pa nazaj domov, pa spet domov, predvsem pa po iskanju lastnega doma v sebi, no, če govorimo, da je dom v nas, ne, ali pa z ljudmi, ki jih imamo radi, ali pa ki nas premaknejo, kjer se počutimo varni, kaj bi privoščil Blažu, da se mu zgodi v nadaljevanju? Zelo na kratko. Predvsem bi želel, da bi njegova žena prestala, da se preselita, da ne bi vsak jutro videl tega pogrebnega zavoda v bistvu. Tako simpel, ne, ja, v resnici. Postalo, pa po mojo se je dosti premenil, da par let lahko drugače prešvino. Da mu ne bo tako dolg čas, kot mu je bilo nekaj let v Berlinu. Veste, to je pa ta moška praktičnost, ne. Vse, kar je treba, je samo treba pogled spremeniti, ne, rajš bi kitare gledal, kot pa Jelinka pogrebni zavod in življenje se popolnoma spremeni. Ne, ker on ima nek slogan zoperen, ne vem kaj že, neki pogodni ceni z mami na potovanje in to on, kaj bi
Vsak jutr pade v depresijo. Zdaj to je čist ne nemško. A me nehate spominjati na to, da bom nekoč umrl in mi še popust za to ponujate. To moči čist pot v ono stranstvo. Odkot pa ta jelinek? Ne? To je tudi tako slovansko. Ona dva imata skozi s temi slovani, imata neke Sabine, ja, se pogovarjata. To je bolj srednjeevropsko. Se vemo, da ta avstrijska pisateljica jelinek, pa dejansko je res zelo dobra dunajska kavarna jelinek in to je tako, bom rekel, srednjeevropsko. Najbrž, če se kdo spozna, zna biti, da je češko, ne vem. Možno, jelinek, se je ta slovaško nekako, ja. Ampak tako zveni, tako to, ta del. Zdaj ste pa na vrsti vi. Se vem, da če ste brali knjigo, potem sva povedala premalo, če pa je niste, pa upam, da nisva povedala preveč. V vsakem primeru, Blaž je tipičen Slovenec, ki naredi netipično stvar, ne? Spremeni se. Wow. A si ponosen na njega? Mislim, da je bila to njegova edina možnost. No. Drugač bi ostal res, kot si prej rekla, suhoparen, dolgočasen in bi šel vsem na živce. Ne? Ja, pa se je bil še najbolj. Ne? Čeprav sam sabo niti ni imel takih hudih težav. Dokler ni ugotovil, da je napol mrtv. Dokler ni ugotovil, da jih ima. Še to, prej si rekel, ne, da si moral pač umikati neke stranske zgodbe stranskih likov. Kako pa Blaž se je sam oblikoval? Ne? Pogosto mi pisatelji rečete, ne, da potem prevzamejo taktirko, liki pa pišejo svojo zgodbo. Ne? Ker Blažu bi lahko namenil zelo drugačne izide, pa pač mu jih nis. Ja, tako, v bistvu je kar suvereno je svojo zgodbo do konca prepelo. No? Ena kolegica, mlajša sicer, se je zila, je rekla, to zares ni fair, to ni fair, da gre on nazaj v Berlin, gor, dol, levo, desno, seveda je on mogel jeti nazaj v Berlin, v bistvu ne. Tako da, dejansko, liki res dobijo, to sem parkrat opazil, ne, liki dobijo svojo logiko in dobijo pač na nek način svojo voljo, ne, in mislim, da človek kar čuti, v bistvu, če kolikor toliko tankočuten kot pisac čud, kdaj mu nasilo spremeni smer v bistvu. Ne? In se pravim, a veš, nikoli pa ne veš, to vidijo bralci v bistvu. Ne? Jaz upam, da pač ni, da ga nisem nasilo vodil nekam, kamor ne bi smel pridati v bistvu. No? Res mislim. Za konec bi prebrala pa še Duškova spremna beseda, se mi zdi fantastična. Lepo. Res pač Dušan Šorotar itak ena sama pesama in tudi res lepo. In pravzaprav on je tudi fotograf, ne, in gleda, se mi zdi, tudi podobe na drugačen način in zelo lepo upne to v tvojo zgodbo. Nekje daleč v globinah še komaj vidnega, kamor sežejo samo leče največjih teleskopov, se najsvetlejše zvezde vse skozi se sipajo same vase. Ob kolapsu zvezde se sprosti mogočna svetloba, kot bi bila dotlej ujeta v plinasti materiji, ter odplava po brezmejnem temnem prostoru, dokler se po stotinah svetlobnih let njena svetla sled slučajno ne ujame v mehanski leči ali na povrhnici očesa. Tako se v nevidnem človekovem notranjem svetu nenadoma in nepričakovano utrne spomin. Kar je bilo dolgo skrito, nevidno in mrtvo, nenadoma znova zasije. Podobe, obrazi in imena s časoma zbledijo, ostanejo pa nerazvozlani in nerazrešeni odnosi. Slike zbledijo, vsebine se prenašajo z jezikom. To se mi zdi en tak bistven povzetek tega, kar je Blaž doživel, ne? Ta notranji pok in skozi to podobo, ki se ga je dotaknila, skozi to spremembo, skozi, v bistvu je šel obiskati te nerazrešene odnose nazaj v preteklost in jih je pač že rešil, koliko jih je lahko. Predvsem se mi pa zdi, da je ob tem rešil sebe. Ne? Se strinjaš? Strinjam. To je moje videnje romana, ki me je nagovoril Vrnitev domov. Jaz predlagam, da ga berete, da ga danes seveda tudi kupite, glede na to, da je tukaj avtor, ki bo še zapisal, ne, poleg svojega avtograma.
Ampak zdaj imate pa še čas, da povprašate malce Janija, preden gremo v tist neuradni del, ker zdaj smo tako uradni. Tako, ko smo v Gogi zmeri zelo uradni, se to poznate. Ne? No? Janija, si vedel, ko si začel pisati knjigo, da se bo Blaž vrnil v Berlin? Ali tudi ne znate, kaj si ne. Nisem. Gle, a veš, po mojem sem jaz naslov šele kasneje dal v bistvu, ne? In itak je to, kar je Carmen itak, mislim, da parkrat nakazala v bistvu, niti zelo rad imam naslove, ki so več pomenski, ne? In ta vrnitev domov v resni, ne vrnitev v Ljubljano, ne vrnitev v Berlin, čeprav je tudi to, ne? Vrnitev nekaj, kar je življenje, vrnitev, a veš, je nekaj, kar je odprto. To meni vedno v redu, če se posreči tak naslov. Ne? To zdaj glih neko nadlevanko snemamo in je pač tako tema klicna številka 112, pa hkrati pa tako dramsko dosti v redu. Ne? In bil tak, precej, ni bil dober naslov, ne? In glih danes je kolegica pa scenaristka poslala poklicani. Ok, super, poklicani. Torej, nekdo te pokliče, ok, ne, nekdo je poklican za to, da pomaga drugim. A veš, rad imam to, da so stvari odprte v bistvu. Ne? Večinoma, vse to smešan, pri kratkih zgodbah, kdaj vem, kako se bo končala, pri manjih, pa mi je zares bistven, vedno mi je bistven prvi prizor. A veš, kad določi ritem, kad določi na nek način atmosfero, pojma nisem imel. Poznal sem sam prvo stran, ne? Nekdo je v tujini, nekdo je v Berlinu, gleda fotografije, ne? Pa recimo motiv krivde, ta kolega, ki pride, a veš, to se mi je tako, kot da se ti pol malo prižiga luči, ne, pa ti usvetljujo bla bla pota, veš, ne, da vidiš tam in pol sem čakaš, a se bo prižgal spet, kam se bo gor, dol, levo, desno, ne, tako da, to je verjetno čar tega, ne, a veš, da malo plavaš v neznanem v bistvu, ne, glej, gotov pa, kaj še, mislim, verjetno vsak malo po svoje dela v bistvu, ne, sam jaz nimam tako domjo, še z izrisan koncept, ne? Tukaj je začetni prizor, to je nek vrhunc, kjer se to zgodi in tole je iztek oziroma finale. Ne? Hvala tebi. Hvala, Ivana, za vprašanje. Jaz pa moram reči, da sem se ves čas spraševala, ne? Kje bo ta domov, kje bo, ne? To dvojno življenje, v katerem od življenj bo pristal. Ne? Ker to življenje v Ljubljani je postajalo tako zelo intenzivno, da bi, ne, ga čisto lahko zapeljalo. Da bi ostal. No. Pa se ne vemo, saj, mogoče še v Berlin sam po kovčke. Ne? Mogoče. Ne? A veš, tako, to je spet malo patetično. Meni se tako nisem izdelil dosledno, da bi tip, kaj star 50, 55, 50, mogoče, až da, kaj bi se spomnil, kaj je recimo tako njegove generacija zapeljala v napačno smer, da bi neki mladi punci 30, 35, se to 15 let danes niti ni taka razlika več, vzel prihodnost v bistvu, ne? A veš, to se mi zdel nekonsistentno, recimo, da bi dom zapekal to smer, ne? Zdaj pa ima, to, a veš, nekoliko starejši možakar, pač mlado punco in še en cikl življenja. To bi se mi zdel nedosledno, recimo, ne? Itak bi zaprl verjetno roman, ampak tudi tako, če že v nekakšnem sporočilu govorimo, bolj to, ne? Glej, svet je treba odpirati, ne zapirati, ne si lastiti nekoga, prihodnost nekoga, ki ima 15-20 let več prihodnosti kot ti in tako naprej. Ne. To zdaj malo tako predavateljsko, sam tako pač je, no. Tako je, ne. Tako sem čutil, ne. Da, kad človek to pove z besedami, da veš, mogoče malo bolj zaprto sam, vedel sem, da to ni, to je pa doktor roman v bistvu, ne, na nek način. Ampak ni lepo, da odpiramo svet, ne ga zapiramo, ne, se mi zdi, da, ampak najprej moraš biti sam odprt, ne, in ravno to, ne, Blažu je uspelo, da so ga objektivne okoliščine začele subjektivno odpirati, no, tako ga jaz dojemam. Še kakšno vprašanje? Če ne, evo, deževati je nehalo, normalno, vabljeni seveda še kakšno debato z Janijem še off the record, kot se temu lepo slovensko reče, in vabljeni na naslednji teden.
Z nami je Melida, ki prihaja iz Bosne in je tukaj na rezidenci. In prihodnji teden, takle čas, se bo pogovarjali z Melido. Ne bova šli v Berlin, bova pa hodili v Sarajevo, pa še kam, ne? Po drugih svetovih, v drugih jezikih. Ne? Se vemo, vsi govorimo tisto, oziroma ta naša generacija govori še jugoslovanščino. Ne? Jaz ne govorim bosanščine, hrvaščine, srbščine, jaz govorim jugoslovanščino. To. No. Super, hvala vsem, da ste si vzeli čas in da ste prišli. Ja, hvala lepa.